Ne boste verjeli, dan se nahajamo s tekom v cerkvi. Glavni organist. A boš zrihtal? Kaj pa nogice? Nec. Za prvič je kar v redu, sam za ohcec še pa ni več. In po eni uri mu je celo uspelo. Ohcet bo! Ohcet bo! Lep! Kako ste vdali avto? Pelj se! Kako ste vdali avto? Super! Odlično! Kiklo imam dosti! Ate od ženina, vredo? Ja! Vredo! Ate od neveste pa mama, vredo? Super! Super, mon lete zdaj! Ne bom! Jo bom! Samo voda bom! F***a! Moš kaj zapit? Nič, žal! Moš kaj zapit? Nima, moš kaj! Ne! Res je vročo mrač, ne? Kuk je danes dobil? 300. 340. Sam. Mi dva smo lahko tule, kista pa ona dva. Kista pa ona dva. Evangelij bom živil, aleluja ti bom pil, in vedno hodil za teboj. Za vlog številka 11, pozdrav iz Grčije. Ladja, ki je pač tudi moja, izmed vseh naborov mojih ladji, je pa ladja Jure. Zakaj Jure? Zaradi te zunanje, robustnosti, trdosti in volje, oziroma kak bi rekel, trmastosti Jure. Že dolga leta več ne pluje. Naslednja ladja, že sicer malo razpada, ampak mi tudi veliko pomeni, je pa pa je poimenoval Gregor in sicer zato, ker je tako praznal v notranjosti mogoče zato, pa malo starejši model je, malo je dotrajana in stara se, pozna se žulj let, tako da Gregor. Da ne pozabim, še eno ladjo imam, ne? In sicer tota ladja je pa malo večja, pa fest je glasna, pa fest je velika dejansko, ne? In sem se dejansko naspolnil par, da bi jo poimenoval kar Andraž. Za zadnjo ladjo sem pa na vdih za ime črpo dejansko iz svoje notranjosti, iz svoje osebnosti in iz svojega jaza, ne, in sem jo poimenoval Miloš. Tam zdaj že pluje naprej, gre na servis. Servus, evo ga, draga družba. Kar boste videli, je par utrinkov iz mojega potepanja v Londonu. Jaz upam, da vam bo všeč. Danes tukaj smo pa v Greenwood Avenue. Uživajte. Na
danes je deževno vreme v Londonu, ampak imamo prijatelja. To je prijatelj Pepi. It's London, baby! Woo! Velikega Benjamina prenavljajo. Pa gig dac. Jo, škoda. London Eye! Evo, zdaj pa smo pri madami. Tu so! Woo! Oh, čau! Ti pa kar sama, kle. Naslednji gost. 007 James Bond. Hi. Športni oddelek Mohamed, malo za Švico. Stop. Za navdušence bencina Hamilton. Enko mi le. Postopek pa že poznaš, lajkaš video, šeraš video, lajkaš našo Facebook stran, pridružiš se nam lahko na Instagramu ali na YouTubeu, nas slediš na YouTubeu, skratka, tudi v komentar lahko napišeš, kje si bil ti na dopustu. Letiva, v svet in poljubiva se. Letiva, ljubezni polno je srce. Letiva, kjer ni ovir in kjer ni mej. Letiva, ljubezni polno je srce.